Ja, meni se zdi velika težava danes tudi ta, da zelo hitro napredujemo lahko v zavesti, v zavedanju, ne posodabljamo pa podzavesti oziroma tudi travme ostajajo v telesu, ostajajo v mišicah in tam še naprej povzročajo kaos in napetosti. Pa me zanima, kako posodobiti podzavest, da ne bo tega konflikta jaz osebno sem zelo čutila ta konflikt med zavestjo pa podzavestjo. To je tako rata zelo težko. No, če pogledamo zgodovino, vidimo, da do največjega tehnološkega napredka je vedno prihajalo med vojnam ali takoj po njih. Prva svetovna vojna, če pogledate še bolj drugo svetovno vojno. In pa če človek vpraša, ali ni mogoče tak pospešen tehnološki napredek, da ni, kaj itak ni, ker recimo ena od osnovnih stvari, da še to dodam, na katerih temelja, je, da nič ni slučajno. In recimo, ko delate z učiteljem AIQ metode, on v svoji glavi, ko posluša vaše stanje, to, kak ste, kaj se vam dogaja, kaj se vam je zgodilo, nima v glavi, to se je zgodilo slučajno. Ampak, ko išče možne razloge, zakaj ste tako, vedno razmišlja, seveda jaz sem tudi stopne učiteljna, ker na začetku je to zelo težko sprejeti, ker nam je lažje reči, pač slučajno se je zgodilo, pa nič ne morem pomagati. Ampak vedno izhajaš iz tega, ta razlaga, da je slučajno ne pride v poštev. Torej, iščeš v drugih možnih razlagah in pol seveda prideš do možnih razlag, ki so pa običajno zahtevne za sprejeti, zaradi tega je tudi ljudem lažje reči, pač, kaj pa ne, tako je, ne. Torej, ko razmišljaš o stvareh, vidiš ali pa sprejemaš dejstvo, da ni nič slučajno, torej greš razmišljati, zakaj je prišlo do tako visokega tehnološkega napredka, ravno po stvareh, ki so bile zelo travmatične in so v ljudeh sprožile ogromno zelo močnih čustev, kot so sovraštvo, nemoč, maščevanje, prezir, gnev, ne, in pa so se, ko to analiziram, se mi zdi, da so to energijo, ki bi mogli usmeriti v urejevanje stvari, ki so se zgodile v preteklosti, so jo usmerili v tehnološki razvoj, zato da jim je pol v bistvu razvoj tehnologije omogočil to, da so še bolj kvalitetno potlačili stvari, ki so jih doživeli, oni in seveda tudi njihovi predniki. In če recimo pogledam tipičen primer stranke, s katero delam v Sloveniji, je pač ta, da sta njegova starša bila preveč usmerjena v pridobivanje materialnih dobrin, predvsem recimo stanovanja, hiše in podobno, avta, ker jim je recimo razvoj povojne Slovenije to jasno omogočil. Po drugi strani so te ljudje v vojni trpeli za hudim pomanjkanjem hrane, varnosti, zavetja in jih pol popolnoma razumeš, da so imeli močno ali pa celo pretirano potrebo, da recimo tukaj govorimo o podzavesti, da bi oni pa svojim otrokom omogočili, da bojo živeli v okolju, ki bo boljše od tistega, v katerem so oni živeli kot otroci, recimo med vojno ali pa pred njo, po njej. In potem njihov način razmišljanja je bil pač hote ali pa ne hote usmerjen v, da boš priden, da boš delal, če boš delal, boš imel. Hkrati so imeli pa zaradi težkega otroštva, sploh recimo po drugi svetovni vojni, zelo malo dejanske starševske ljubezni, ker je tudi starši sami niso mogli imeti do sebe v veliki večini primerov in če nimaš do sebe, pa tudi ne moreš dati naprej, ne. In da se pa ta vedenja se pa seveda prenašajo iz generacije v generacijo in sestavijo glavnino podzavesti, ki jo ima nekdo
in potem ta podzavesten način razmišljanja ali pa vedenja seveda konstantno vpliva na to, kako ti razmišljaš, kakšne misli ti grejo po glavi, kot en stric iz ozadja ti to skozi neki šepeta, pa te usmerja, da boš naredil stvar na določen način, čeprav sam ne veš točno zakaj, ali pa da si kljub temu, da poslušaš te, recimo, intuicijo, ne, da je rezultat, ki ga dosežeš po nekem času, ko slediš temu, sploh ni tak, ki bi si ga želel. Recimo, imaš primer otroka, ki si mu nudil veliko več, kot so nudili tebi, ko si bil otrok, ampak ta otrok ne kaže ljubezni, te ne spoštuje ali te pa pretirano spoštuje, sprav, nima dobrega občutka zase, koliko je on dejansko pomemben, ampak svoj pomen določa bolj iz tega, kako okolica na njega reagira ali pa ne reagira. In tukaj dobimo ta, se mi zdi, negativen vpliv tehnološkega razvoja na povezanost človeka, ampak se mi zdi, da je ta tehnološki razvoj v bistvu, ker ni bil slučajen, je omogočil, da se ljudje bolj ločijo od teh, recimo jim strahov, dvomov, bolečin, travm, ki so jih preživeli oni in njihovi starši, pa od staršev starši, zaradi tega, ker je čisto logično. Bolj, ko si ločen znotraj sebe, sprav, Majku definira, da je telo ločeno od zavesti skozi senzorno-motorno amnezijo, senzorno-motorno odtujitev, ki se oblikuje najprej v zavesti, pa se pa prestavi v podzavest in potem podzavest avtomatizirano določena čustva, določene občutke, ki nastajajo v telesu, jih ene spušča ali pa jih celo ojača, druge pa blokira ali pa popači in pol dobiš popačeno zavedanje, kdo si in kje si in kakšni so te okrog tebe. In seveda s tako popačitvijo notranje komunikacije v telesu je izjemno težko preživeti v naravnem okolju. Ker če ti ne boš dobro začutil, kje si, v džungli recimo, ali pa v nekem okolju, kjer so plenilci, pa ne nujno živali, lahko so tudi drugi ljudje, ki so do tebe pač, recimo, sovražno nastrojeni, boš ti zelo težko preživel dlje časa, če si ločen znotraj svojega telesa. Če pa imaš ti dovolj razvito tehnologijo, ki ti omogoča, da imaš avto, da imaš hišo, da imaš stvari, potem pa imaš ti lahko večjo notranjo ločenost, pa te to ne ubije na hitro. Seveda pa pride pa do tega, da kratkoročno taka ločenost dejansko celo koristi, ker si v tehnološko razvitem svetu boljši, ker si lahko hitrejši, več lahko delaš, dlje lahko delaš, bolj znaš čustva potlačati. Sploh, če analizirate, kak je bil svet v 80-ih pa 90-ih letih, ko se je računalnik začel izboljševati, pa je bil vedno bolj hitrejši, so ljudje v bistvu poskušali posnemati vedenje, da je njihovo vedenje bilo tako, kot da so računalnik. Manj, ko imajo čustev, bolj so uspešni. Recimo en tak tipičen film, ki je zaznamoval ta konec 80, začet 90, je bil ta Wall Street, Gordon Gekko, Michael Douglas, ki ga je igral, ki je v bistvu bil tako morski pes. On je sem gledal dobiček, zaslužek, čustva so bila popolnoma izrinjena in v bistvu takrat je spet prišlo do močnega tehnološkega napredka, ker smo šli v digitalizacijo, ki je pa zdaj v bistvu ljudi do konca, mislim, se ni do konca, ampak jih je še dodatno odtujila od sebe in fokus prestavlja na okolje, na ekran od računalnika, na ekran od telefona, na televizor in si v bistvu na ta način lahko še bolj se zamotil ali pa s pozornostjo šel stran od tega, kaj dejansko čutiš v sebi in na ta način ustvaril še večjo razliko med tem, kaj je zavestno pa kaj podzavestno funkcioniraš in je ta razlika v
ravni tvojih podzavestnih reakcij, pravi, kot temu rečemo, podzavestna raven čustvene zrelosti ali pa čustvena zrelost podzavesti je lahko, ali pa pri večini ljudi je bistveno nižja, kot je pa čustvena zrelost na zavestnem nivoju, kar pomeni, da zavestno lahko funkcionirajo na višji funkciji, podzavest pa tega ne sledi in pa v bistvu postaneš vedno bolj odvisen od zavesti, pa vedno bolj preziraš ali pa ne prenašaš telesa, ker ga dojemaš kot šibek člen, tisti, ki te ustavi, da ne moreš iti še hitreje, pa še boljš, pa še dlje, ki bi lahko uspel tako kot recimo to sploh pri vrhunskem športu je izjemno opazno, ker v bistvu je najboljši tisti, ki se najmanj čuti, ki lahko najdlje stiska, najdlje gre, ga čustva najmanj ovirajo pri hladnokrvnem razmišljanju, kako bi dosegel največ v najkrajšem času. Seveda pa posledično cena, ki jo pa za to plačaš, so pa kronične bolezni, kronične poškodbe, kronična stanja, tako fizična kot psihična.